o trajnostnem razvoju, o nekem brez dobička, ne vem kaj. To počnejo pri nas, ker smo komaj išli iz teh pravljic, ki niso ustvarjale dodane vrednosti, s katero bi pomagali tem ljudem za zahvalo, za nafto in vodo, recimo. Dajte, če se bi odločil za to nafto, ki jo dobimo, da ne bi dobiče čel v neke jahte in tako naprej, ampak da bi šel za to, da bi više hrane, ki je pri nas že škodo dela našim ljudem, ki se zastrupajo s hrano, da bi jo dali tem ljudem. Jaz gledam te slike, meni je strašno hudo, ko vidim, kako ti otroci tam stradani, umirajo. Mi to tudi prikazuje, res, poslušajte, pohvalno. No, da, kaj nam lahko na to rečete, ne bom nekaj spredal. Kaj vi, kot ki zdaj tam živite in tudi prihajate tukaj, pa vidite, verjetno tudi zaznavate, da naš slovenski narod nima empatije, nima sočutja, niti do svojih ljudi, kam še ne zdaj do teh črnitev. Torej, Slovenci nimamo nič reči, nič manj to drugi, če tako gledamo. Podobni smo tem v Darfurju. V Darfurci sami sebe iztrebljajo. Svetovne sile jih ščuje drug proti drugemu po tem klasičnem pravilu ubi služna služna. Ta gospod Suleman Žamunski, ki živi z mamo, ej, trpi, ker vse tega se zaveda. Redno smo na satelitskih komunikacijah z njegovo državo z Darfurjem in je čist jasno lahko bi, da ta oblast na Nilu, v Kartumu, te vladajoče arabske elite razbijajo Afričane v Darfurju, se pravi avtohtone prebivalce, zato, da ne morejo zmagati, da njihov upor ne more zmagati. Vivide et impera, tako je že rimski imperij zmagal pač celo Evropo in jaz se bojim, da je nekaj podobnega se zgodil tudi nam Slovencem v prejšnji vojni, da se je narod med sabo stepil, namreč da bi se skupaj uprli na silu, ki je takrat zajel civilno. In meni je grozen, grozljiv mi je, da sem urojen v takvom narodu. Jaz sem kritičen do vseh, ki so takrat zgubili razsodnost in pobijali, se kar pobijali. Jaz, Slovenc, rojen Slovenc, nosim vseh nekaj tega in mogoče me tudi to ležene, da delam te drget, recimo. Zato, ker tukaj sam tudi ne vem, kaj naresti.